drugače, za ženske imamo razvrstitev tole. Smash je izpadel. Dajmo en aplaz za Smash, Alena in Leli pa Kristina. Pa Smrkete so tudi izpadli. Evo je pa bila Smrkete, borili ste se. Dobrotek. Tako. Se pravi, v tej bitki za eliminacijo je Mzungo šel v A skupino, zaradi tega, ker je bil peti v B skupini. In je osvojil četrto mesto. Skormot je pa obdržal svojo pozicijo v B skupini, se pravi, je ostal v četrti v B skupini. Zdaj pa za četrti finale, ko se bo začel, ko bo je fantje tudi zaključil, se bo na tem levem igrišču prva tekma odvijala četrtfinala Shovel Učica pa Skornot, druga tekma Mango pa Gin Tonic, tretja tekma Rakete pa Peščene strele, četrta tekma Mzungo pa Nina in Katja. Evo, to je to. To je razpored, tako da to bo sicer trajalo približno eno urco, po moje, da se bo tole začel. Tako da, akcija. Četrtfinale bomo tudi odigrali do 21.10, zaradi tega, ker nam malo čas preganja. Ura je pol 4, se pravi, nekje okrog pol 5. Se bo moški del zaključil, plus eliminacije okrog 5, približno. Eden, kdo je zgubil tukile? Kdo je tukile Smrkete, ste zgubile, ne? Kaj, boš lahko šla obračati? A greš ti? Ok.
tekmo naj se pripravijo Gavneri, pa Nova Naveza, pa Rutule United, pa Skrač. Kakšni so vaše očutki? Negri jest.
Če bi kdo želel še repetirati, tudi lahko.